Tam je gospod reporter Milan Semponov na sledi resnice. Verjetno ste zasledili v naših novicah, da so policisti ustavili direktorja slovenske policije, ki se je peljal s tehnično neizpravnim avtom, kajti več kot mesec dni je že minilo, odkar je bil tisti rok za ponovno registracijo oziroma tehnični pregled. 44 dni. Ja, samo malo, gospod. No. Ja, 44, ne? Ja, pa malo samo. No. In seveda zato imam danes dva zanimiva sogovornika. Na eni strani, kot ste že slišali, občana, ki je imel tudi neke podobne primere, ampak morda najprej... Fras. Dobro, gospoda Frasa, tako. In na drugi strani policista, ki sicer ni nujno povezan s tem primerom, ampak je policist in seveda ima vpogled v stanje in delovanje policistov na cestah. Dobar dan, gospod Anderlič. Lepo zdrav. Torej, kar povejte, ta primer je malo nenavaden, ne? Ja, v bistvu je za nenavadnega so ga mediji naredili. Ne? Primer je sila preprost, sila enostaven. Jaz tu ne vidim nekega razloga, zakaj bi se zdaj tu neki prah dvigal okrog tega. Glejte, policist je vstavo, vozilo, not je pač zdaj sedel, kdo je sedel, sploh ni pomembno. In ugotovili so, da avto ni registriran. Zdaj pa glejte, policist ima na samem kraju dogodka pač neki manevrski prostor, lahko se on odloči, kaj bo naredil, in v tem primeru se odločil tudi verjetno zato, ker je gospod, ki je sedel v avtu, imel neki odnos do policista, ni ga žalo, bil je prijazen, sodeloval je in se pač odločil za samo ustni opomin, ne. Morate vedeti, da taka ustna kazen lahko včasih bolj vzgojna kot pa neka denarna kazen. Ne? A tak vi pravite, torej dobro. Kaj pa občan Fras, vi pa imate o tem malo drugo mnenje tudi na podlagi lastne izkušnje? Ja, čujte, moj primer je tudi sila enostavno, tako tudi od policije tudi. Ne? Ker moj primer je tako enostavno, da mi je eno soboto registracija potekla. Jaz sem to v nedeljo videl, seveda, opazil. Sveda sem se sekiral, ampak sem ponedeljek zjutraj takoj šel proti tehničnim in tudi na tej vožnji me je vstavila policija. In takrat, recimo, čeprav sem se jaz ful lepo obnašal in rekel, da sem 200 metrov samo tehničnih, da v soboto popodne sem to videl, pa nisem mogel iti proti večeru, da vem, da bi mogel en dan prej iti, če pade tak, ampak je pač tak padlo in da zdaj grem, sem bil zelo prijazen. Policist je bil tudi zelo prijazen, samo mi je 300 evrov napisal. Ne? Tako da to je sila preprosto. Ne? Tudi sila preprost primer, bom rekel, ne? In še en dokaz, da mi pred zakonom nismo enaki. Ne? In to, kaj zdaj gospod govori, to je larifari. Domen policist nima neverskega prostora, ker vedno gleda v ono knjigo v kaznih, pa zbere tisto, kaj je primerno. Ne? Tak pa je videl, kdo not sedi, in valjda te se vete, ne? Da svojega šefa se ne tako malo, da ni prav. 44 dni je bil avto, nervis, ja ne bi ga mogli vrniti. To je gotovo, to moš tablice vrniti, to je ono vse skup prije še tehničnega, to ona, oni dve babi ubijeta, tam žika 44 dni. To te zakoljo, žiko prije 44 dni, ki niste vračali, kazen, tablica je naša. To ni vaše, daj prometno sem. To je cela vrta, zato bo tako gleda, koja si dva ubil, ko prideš. On pa sigurno ni, ne, ker to je bil neko službeno, samo on je kriv, ker je vozil. Ne. In sploh pa, primer je res sila preprost, ker je pol toti šofer Goršek se mogo na sedem počivališče vstaviti, ne, to pa vem z prve roke. Ne. Zakaj pa? Zato, ker je stoji težko voziti, ker mu je toti isti policist bil zadnji not, ne, in si ga mogo vundati, ker se ne moš menjavati, tak, ne, dok imaš ti v peti, je okej. Okay, no, dobro, gospod Frast. No, mislim, tak je, ker nismo... No, občan, zapa smo tudi že na meji žaljena uradne osebe. Ne. A dobro, zdaj tu intervju, vi ne, zdaj svoji vidite, tak je to, ne, meni ne bodo ustnega pormina, ne, ker nismo enaki. Kak je toti avto, ker je Salovo, ko je vozo? Šofer 180 km na uro, pa sem na dunji vožnji ni bil. Kak je to? Kak je civilni avto policije, ko so novinari za njim vozili vozo 220 na uro? Pa nima luči prižgaj, niti ni bil na nujni vožnji. Jaz da vozim 220, me v ulici talcev strelijo. Nimaš niti pravice ogovora. Strelijo te, ker grob neznan, ker si vozil 220. To si vseh časopisih, svinja, morilec, vse, prasec. On pa ne, on pa je dobil pomin samo. Pa je dobil pridno, pomin imaš, ite to uredit. Pa ne pozabite na mene, ne? Se pa poznamo to. No čist tak ni bilo, ne? Še enkrat ponavljam, šlo je za prekršek lažje narave, zato se tudi policista... No dobro, te pa ti men prekršek lažje narave vrni, ko sem jaz 300 euro plačal. Moj pa te ni bil lažje narave. Pa je bilo samo 3 dni razlike. No jaz sicer v pogleda vaš primer nijam, ampak... Vi ste verjetno imeli slabši avto, ne? Ej, jaz ti tak nekaj povem tebi. Poserem se vam na prekršek lažje narave, res, poserem se vam gor. Res. Rejte, dobre, ja, no, ne, samo malo, daj mi gospodje da slič. To pa je zdaj tudi na meji JRM-ja, ne? Oziroma, aj, JRM, da se poserem. Kršitev javnega reda. To je lažje, ker že 3 dni zelenjavo, jem tak, da je lažje narave, to ne more biti JRM. Dobro, dajte gospod Fras, da sve in sve pa zavite resnice, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.